Dobro jutro. Širši koalicijski vrh je na včerajšnjem srečanju na Brdu pri Kranju stisnil vrste za ključne projekte do konca mandata. Med njimi naštevajo demografski sklad, zakon o dolgotrajni oskrbi, ukrepe za digitalizacijo, davčno reformo in tudi zakon o investicijah v zdravstvo. Po srečanju večinoma ocenjujejo, da ima vlada za te projekte v državnem zboru stabilno podporo. Predsednik SMC in gospodarski minister Zdravko Počivalšek po koalicijskem srečanju ugotavlja, da vlada uživa parlamentarno stabilnost, kar kažejo zadnja glasovanja v državnem zboru, in da se koalicijska pogodba navkljub epidemiji COVID-19 uresničuje v hitrem tempu. Vlada je na včerajšnji dopisni seji posodobila nacionalno strategijo cepljenja proti COVID-19. S posodobitvijo je IMET prednostne skupine za cepljenje uvrstila maturante in zaposlene, ki neposredno sodelujajo pri izvedbi mature in še niso bili cepljeni, so sporočili po seji vlade. Vodja svetovalne skupine za COVID-19 Mateja Logar je za televizijo Slovenija potrdila, da je svetovalna skupina predlagala, da se pisanje maturitetnega eseja, ki je predvideno za 4. maj, prestavi na konec meseca. Kot je pojasnila Logarjeva, bi tako lahko po cepljenju dosegli odpornost maturantov proti COVID-19. Predsednik republike Borut Pahor bo danes nadaljeval posvetovanja z vodi poslanskih skupin o možnih kandidatih za sodnika ustavnega sodišča. Po četrtkovih posvetovanjih se je izkazalo, da je v igri več možnih imen, ne le Janez Krajnc, ki mu sicer podporo odrekajo v delu opozicije. Pahor je namreč vodje poslanskih skupin pred kratkim seznanil s svojim predlogom, da namerava za kandidata za ustavnega sodnika predlagati Janeza Krajnca, zaslužnega profesorja na pravnih fakultetah Ljubljanske in Mariborske univerze ter izrednega člana Slovenske akademije znanosti in umetnosti. Odbor Državnega zbora za zdravstvo bo na današnji nujni seji poskušal razjasniti podrobnosti glede naročanja cepiv BioNTech in Pfizer, ki bi ga Slovenija decembra in drugem krogu nabave lahko naročila, pa ga domnevno ni. Na seji, ki so jo sklicali na zahtevo SD, LMŠ, Levica in SAB, želijo ugotoviti, kdo je odgovoren za to. Premier Janez Janša, ki je v obdobju, na katerega se nanašajo očitki o naročanju cepiva, začasno vodil Ministrstvo za zdravje, je pojasnil, da je ob prevzemu resorja vsem pristojnim naročil, da se kjerkoli, kadarkoli in za kakršnokoli ceno naročijo dodatne količine cepiv proti COVID-19. Finančni ministri Evropske unije bodo danes virtualno razpravljali o pripravah na črpanje evropskih sredstev za okrevanje po pandemiji COVID-19. Bliža se rok, do katerega naj bi članice v Bruselj posredovale nacionalne načrte za okrevanje. V Evropski komisiji pravijo, da se financiranje lahko začne julija, če bodo članice pripravljene. Komisija bo namreč na zadolžitev na finančnih trgih pripravljena julija, a njuna pogoja za to sta ratifikacija sklepa pa o lastnih virih in priprava dobrih nacionalnih načrtov za okrevanje. Poglejmo še vreme. Danes bo pretežno jasno, popoldne v notranjosti Slovenije občasno zmirno oblačno. Jutri bo zmirno do pretežno oblačno z burjo na Primorskem. Danes dopoldne bo pretežno jasno, popoldne v notranjosti Slovenije občasno zmerno oblačno. Najvišje dnevne temperature bodo od 10 do 15 stopinj Celzija. Jutri bo na vzhodu pretežno oblačno, dopoldne se bo pooblačilo tudi drugod, le na Primorskem bo ostalo dokaj sončno. Zjutraj bo na Primorskem začela pihati šibka burja, drugod pa čez dan severovzhodnik. Najnižje jutranje temperature bodo od 1 do 7 v nekaterih alpskih dolinah okoli minus 2, najvišje dnevne temperature od 7 do 12 na Primorskem do 14 stopinj Celzija. Hvala za pozornost, drage gledalke, dragi gledalci. Vidimo se spet ob 13. uri. Lepo pozdravljeni.